Gospod reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Dan danes je seveda vse v smeri ekoloških in bioloških zadevščin, tudi pri gradnji, med drugim za recimo zeleno fasado ali zeleno streho je moč dobiti ekološke subvencije od naše države, no nekateri pa celo gredo tako daleč, da vrtnarstvo oziroma vrtičkarstvo prenesejo na balkone. Obstajajo tudi knjige o vrtnarstvu na balkonu in tako sem šel preveriti, kako je tu v Mariboru, ni mi bilo treba iti daleč, tu blok neposredni bližini radija, se video je lepo obložen, ko sem pozvonil, pa sta odprla gospod in gospa Robič, ki sta prišla dol in sta tukaj, gospod in gospa Robič, dober dan, kaj pa imate vi vse na balkonu? Ja, dober dan, pogledajte, kako lepo se vidi, toto, če pogledate prvi red tu, ko se vidi, to je mladi krompirček, zdaj se že veselim, v nedeljo ga mu že pekli. Krompir imate? Ja, krompir imamo, čute, pa to še ni vse. Drugi vrsti, tam vidite paradajz žerdeči, to ti kraljeva vrsta je, najboljši. Korenček imamo, peteršilj, pa tote začimbe, to tak imam. Zdaj pa Jože, to pa je mož, on pa že gleda, zdaj da bi še trto, pa kivi nekaj not pikno. Tu poglejte, da pa ne pozabim, to ta plezalka tu, to pa je od najenega Mitje, ne? On balkona svojega nima, te pa je k nama zdaj tu prišel, pa hvala Bogu, zdaj se tudi več družimo zaradi tega našega vrta, to je neko ono mastenko si je posadil. Pardon, to pa ne vem, če je plezavka ravno. Ne, je, to čute, to zvečer zaliješ, pa je naslednji dan že meter visoka. Ja, to je tudi take velike mastne cvete, imela samo pol Mitja rekel, da bo to rajši pobral pa bek dal, da ne bo to kam dol padlo. In vse to na balkonu, kako je to možno sploh? Čute, vse je možno, pa vi morate vedeti, da imam komaj pol balkona zasedenega, tu so še neslutene možnosti. Ne bi zdaj nekaj rada izdajala skrivnosti, samo lubenice imam izredno rada, tudi že študiram. No, kaj pa gospod, vi pravite? Glede, tak, jaz mi rekel, jaz nisem za tote njene podvige, glih, ne. Pa redko, da je pohvalim, samo tu pa moram res pohvaliti. To pa res pa podpiram ta njen projekt, ker gledajte, jaz grem recimo v soboto na tržnico, jaz pa grem samo pogledat malo tja tri kratke spijem, pa grem nazaj, pa grem domov, ker imam za župo vse na vrtu. Mislim, ni lepše. Na balkonu, mislite, ne? No, mi dva pravima vrt, na balkonu, ja. Zdaj se nekaj trudimo, mogoče še na dvorišču odzade tisto lopo imamo nekako, ne vem, neko svinjarijo, no, da še tisto dobima, pa moje še mesa ne bi rabila. Ker komote eno svinjo, kravo, noc pravimo. Ja, kaj ste, zgradbene? Ne, pardon, z radija, reporter Milan. Čute, to pa je spodn sosed, pustite ga, to je Stanković. Čute, jaz ne bi nekih izjav dal, samo povem, da iz petka na soboto je oni majmun ob dveh ponoči štiha, govori si vrt. To pomeni, da priješ tiharco do betona, pa tak kluka, kot da so na švabi napadli spet. Ubil bom ga. Joža, vpraša ga zdaj, če lahko trto dol napelješ, ko ga imamo tu. Dobro, drage dame in gospodine, zdaj se pa zabite, resnica ni pelica, vendar marsi komu smrdi. 2 a.m. fading in the dark, like floating in the ocean. People need the poison. 3 a.m.